Pričakovanje, vznemirjenost in energija pred začetkom sosedskega dvoboja ni povezala le Slovencev, združila je nezdružljivo. Tudi to je Slovenija, s kaj bova nabijala? Slovenija! Hrvatska! In razdružila združeno. Drugač smo združena, sprstani ne, ampak ne tekmo pa ne, ne. Vsak za svoje. In mi rišemo danes zeleno in belo, ker navijamo za Slovenijo. In Slovenija zmaga, a je bila še. Je tako. In res smo zmagali, vsaj po številu navijačev. Rdeče bele šahovnice so bile v manjšini in tega so se zavedali tudi naši južni sosedje. Evo, Bubanj, platili, dogovorili, došli, povjerit ćemo. Grlo, to nam je najpotrebnije za navijanje i veliko srce. Ob slovenski himni, ki je naznanila začetek tekme, so številna srca domačih navijačev začela biti le za eno, ekipo Božidarja Malkoviča. Kljub temu, da so čakali in čakali, pa marsikdo svoje stopnice ni dočakal. Večina praznih sedežev pripada Evropski košarkarski zvezi FIBI, ki ima za lastne potrebe na vsaki tekmi rezerviranih 500 sedežev. V primeru velikega popraševanja pa jih nekaj nameni prosti prodaj. Sinoči so se želje izpolnile le 40 navijačem. 6 ur čakamo kumone, poletite tle. Zdaj pa nam pred nosom nas zapreja, da ni več kart. Noter pa vse prazno. Hvala, nasvidenje. Sosedski derbi je imel kajpak poseben naboj. Čeprav Slovenija v košarkarskih obračunih s Hrvaško vodi, so bili tokrat boljši Hrvatje. Kaj na jok mi gre? Sramota. To je prvi poraz. Naprej bojo pa zaše zmage bojo naprej. Za popravni spit bomo imeli možnost že danes, ko bodo naši nasprotniki Poljaki. S Hrvati pa se morda znova udarimo, ko bo šlo za medaljo.